5 dejstev o ločitvah in 5 postločitvenih pasti. Dr. Veronika Podgoršek bo danes v naši družbi, Aleš Babič nam zaupa najbolj zdrave oblike ogrevanja, Marija Ana pa bo spregovorila o rejšijo. Hvaležno pozdravljeni, dragi gledalci, spoštovane gledalke. Ločitev, beseda, ki se jo vsak par, ki se poroči, zelo boji. Ampak vseeno, statistike ne lažejo. In statistika pravi, da je bilo v letu 2017 pri nas kar 2387 razvez ali ločitev. Ja, kdaj pa je ločitev pametna ideja? Zakaj se toliko parov poroči in potem posledično tudi loči? Ja, o tem bova danes govorili z mojo gostjo, gospo Veroniko Podgoršek, doktor Veroniko Podgoršek, psihoterapevtko, ki jo prav prisrčno pozdravljam v svoji družbi. Pozdravljeni. Ja, vesela sem, da ste z nami, da ste se odzvali povabilu klepeta ob kavi. Tema pa je zelo zanimiva. Ločitve. Zakaj? Čemu? Kako? To so vprašanja, ki se porajajo. Meni je super, v bistvu, da začnemo, da rečemo, zakaj, kako, ne, zakaj do tega prišlo, da nimamo kar, aha, zato. Nekaj veliko krat ljudje, še posebej za druge ljudi veliko krat rečejo, ne, ja, zato sta šla na razen, ne, ampak dejstvo je, da razhodi niso kar tako, kot tudi partnerski odnosi, ne, veliko krat rečemo, ali pa sploh mi, ki se ukvarjamo recimo za samo psiho in kaj se, kako je ostrovana na nek način in kako snujemo partnerske odnose, je čist preveč laično in preprosto reči zato. Ne, in ravno zato veliko krat rečemo tudi tisto, da pogosto še mi sami ali pa par, ko gre narazen ali pa ko je v nekem partnerskem odnosu, kaj se ima dogaja, ne, da še same dva dejansko res pravzaprav ne vesta, ne, v kakšnih vseh, če greva malo globje, ne, v kakšnih vzorcih sta se znašla, kaj si prebujata, zakaj si to prebujata, ne, in da dejansko potem vse skupaj pripelje na nek način tudi do razhoda dveh, ki sta seveda, tako kot smo rekli v napovedniku, ne, vsak, ki snuje nek partnerski odnos, ki se potem tudi, ne vem, to svojo ljubezen krona za roko in po roko in pogosto krat seveda še z otročki, ne, jaz mislim, da redko kdo je tisti, ki si resnično kaj želi, ne, ampak niti ne razmišlja o tem, da bosta pa kdaj šla narazen, kaj šele, da se bosta, ne vem, bojevala po kakšnih sodiščih ali pa da bosta nekdo, ki je prej se imel rad, se je ljubil, v bistvu potem, da bosta morda celo največja sovražnika drug drugemu, ne. Ja, zdaj ste mi dali super istočnico, ne, iz tega odnosa, veliko krat pridemo iz odnosa ljubim te, strastna ljubezen, vse bi naredil zate do tega, da praktično postane ta smrtna sovražnika človeka, ki naj bi se morda še, bom grdo rekla ali pa karikirano, dva dni nazaj imela na smrt rada. Ja, se ravno to je veliko krat ravno tisto, ne, ko rečemo, da nekako je skoraj da najtanjša linija, ne, med ljubiti in sovražiti. Ne. Zdaj, da se dogaja dejansko to, da si ljudje nagajajo, da pride do tega, ko rečemo, da so dejanja sovražna, ne, se v osnovi se ne sovražijo kot tako. Ne. Mogoče je, prej bi lahko rekli, da je ljubezen še vedno tako zelo močna. Ne. Ker ko ti nekoga resnično, ne vem, ali pa kot dva, ne, ko se predela, tako s tem rečemo, ko vrednoti ta nek svoj odnos in tudi svoj doprinos v nek odnos, kaj je, kakšen partnerski ples, ne, na zadnje sta plesala, kakšen doprinos ima eden, kakšen drugi, ne, in ko se to usmisli in ko se nekako pomiriš tudi recimo z lastno odločitvijo ali z odločitvijo drugega ali če pride do tega, ko skupaj rečeta tudi, ne, lej, vse se mava rada, vse sam vidiva, ne vem, da sva si, ne vem, pa v vrednotah, v načinu življenja ali kakorkoli tako zelo drugačna, v vzgoji morda, ne, da v tem odnosu praktično stagnirava, ne samo, da stojiva na neki nulti točki, da se pobijava, da se mučiva, ne, in ko rečemo, ko se dva nekako razumsko in čustveno
tukaj spoprimeta, potem so odhodi, razhodi, razveze lahko tudi lepe. Ne, jaz rečem, za lep odnos, za lep partnerski odnos sta potrebna dva, tudi za lepo razvezo sta v bistvu potrebna dva. Ne. Če eden ni pripravljen, če eden čuti še, da se pa ne bi recimo razvezal, če čuti, da bi še vedno bil v tistem odnosu in potem, ne vem, če skozi čas pride mogoče še nek tretji ali drugi partner tam zunaj, ne, se lahko v tem v tej osebi prebudijo tista čutenja, ki ne, jaz še ne želim, da greš ti naprej ali kakorkoli in se in so ta čustva lahko tako močna, ne, da pride v osnovi do tega nagajanja. Ker ko ti imaš predelano, ne, potem si ti v bistvu srečen, zadovoljen, ker si srečen v prvi vrsti sam s seboj in lahko greš naprej. Ne. Da pa greš naprej, moraš imeti v bistvu počiščene stvari za nazaj. In kdaj, tako lepo ste rekli, lahko gre človek naprej, oziroma dva partnerja, katera so tista dejstva, ko rečemo, ja, ločitev, razhod je dober, se ga izplača narediti, pravzaprav ta korak, tista dejstva? Ja, še vedno je tako, no, ko se dva res ovrednotita, ko si lahko, se ti človeka imaš lahko rad, ne, ampak zdaj, zgolj ljubiti ni dovolj, ne, za danes ostati v nekem partnerskem odnosu. Vsi si želimo se izpopolnjevati, res rečemo tako, da ko živiš, želim živeti to življenje. Ne. In dejstvo je, ne, da se danes more poklopiti ogromno nekih točk, ne, da res dva lahko skupaj rasteta, se razvijeta in hodita naprej. Ne. Če pa se tukaj začneta kakorkoli ovirati, je pa zdaj vprašanje. Ne. Ljudje smo si zopet različni in imamo spet neka lestvica prioritet, lahko rečemo. Ne. Ene stvari so za nekoga popolnoma nepomembne, irelevantne in z njimi lahko popolnoma normalno živi. Ne. Nekdo drugi pa s tem ne bo mogel živeti. Ne. Recimo, če dava nek primer recimo partnerskega odnosa, kjer je, ne vem, gospod navajen, da hodi sam v družbo, ne, ga zvečer kaj sami popijejo, tudi hodi ob 3-4 zjutraj domov, je za njega lahko to čist ok in spremljivo in lahko tudi za kakšno damo. Ne. Ampak za neko drugo, ne, bo pa rekla, lej, oprosti, ampak jaz s tem ne morem živeti. In ti se ne rabiš spreminjati, ne, če si to ti, ker če te bom jaz spremenila oziroma se boš spremenil izključno zaradi mene, ne, noben izmed naju ne bo srečen pa zadovoljen. Ne, ker če boš ti to naredil zdaj zaradi mene, boš ti nesrečen. In tukaj pomeni to, da sva dva nesrečna. Ne. Zdaj še vedno je, dokje lahko nekako iščemo tisto neko skupno zadovoljstvo, ne, tiste neke skupne rešitve, ki se jih tudi držimo, ampak da sva še oba dva, da nama je ok, da sva res tisto, da rečeva, lej, sva se mi da to dogovorila in mi, da sva oba dva pomerjena s tem. Če pa eden ni pomerjen, je na dolgi rok to rak rana. In tam lahko rečemo, kot tudi rečemo, kdaj je zdaj ta čas, ne, za razhod, pa to dejstvo je, da vsak par res za sebe ve in tudi za sebe čuti. Ne. Potem tudi kdo, koliko je močan, ne, da naredi recimo ta korak, ker velikrat rečemo, da je razveza, najlažje je pač odideti. Ne. Ne, ni res. Ne. To je v bistvu zelo napačno tolmačenje. Velikokrat je veliko lažje ostati. Ne narediti nobene spremembe, ker razhodi, razveze so ekstremno težki. Tudi, če si jih dva želita, je to ekstremno težek korak. Ne? Je potrebno kar nekaj poguma, ne? Sploh, ko so v odnosu, v zakonu tudi otroci. Ne? Ja, to je pa še dodatno, ne, dodaten nek, morda lahko rečemo, tudi stresen element, zakaj, ker si želimo, ne, nazadnje tudi, da bi našim otročkom bilo v redu, ne, da bi tudi oni čez to prišli, kar se da najbolje. Ne. Sej veliko krat pa potem rečejo, ne se ločevati, ne se razideti, se imate ja otroke. Ne. Ampak spet tukaj je tisto, ko naši otroci živijo z nami. Ne. In to je tista neka dinamika, ki se znotraj vsakega partnerskega odnosa pač dogaja. In oni srkajo to naše dogajanje. Ne? In jaz mislim, da ga ni otroka na tem svetu, ki si ne bi želel imeti lepe družine in nikoli si ne bi želel nikakršnega razhoda. Ampak ne nazadnje smo to tudi odrasli taki. Ne? Želeli bi si neko harmonijo in nikoli se ne bi razšli, ne nazadnje, če bi to bilo. Ko pa pride recimo, ko so pa odnosi, da so znotraj
da so travmatični, da so prerekanja ali ne na zadnje meseci ali tedni tišine, ne, ko se dva ne razumeta, ko se sovražita, tisto, da se nagajata, ko otroci čutijo, da se starša ne marata, da se izogibata drug drugemu. Ne? Tam pa v bistvu tudi otroci praktično od takega starševanja nimajo nič, ne? Ker vsi spet vemo, ne? Če jaz nisem zadovoljna kot ženska, če ti nisi zadovoljen kot moški, ne? Kot partner, si zelo težko v bistvu neko zadovoljstvo daješ tudi otrokom, ker ni pristno. Ne? Ker potem pride otroček k tebi in reče, mami, jaz si žalostna. Nisem, ljubček, žalostna, ne? Ampak seva žalost, ne, in takrat se hitro začne dogajati, v bistvu, da tudi otroci izgubijo kompas, ne, da tudi oni več ne vejo, a zdaj oni ne razumejo nečesa, tudi oni v bistvu pridejo v destik sami se seboj, če lahko tako rečemo, ne, ne vejo več zdaj, kaj je res, a še zaupajo, ne, nazadnje svojemu telesu, a zaupajo, ne zaupajo vam kot staršu, ne, in se tudi oni začnejo pa potem izogibati, vidimo jih recimo po svojih sobah, ne, odhajajo od doma, stoji en krožek, ne, samo da niso v bistvu prisotni. Takrat veliko otrok reče, ne, jaz bi si v bistvu želel, da bi šla starša narazen in bi lahko bil takrat z vsakim, ampak na način, da bi bil zadovoljen. Kvaliteten. Kvaliteten. Čas, točen tako, ker takrat itak nimajo nič od njih. A? Kaj pa veliko krat se zaplete, ne, tudi pri delitvi premoženja? Tisto, kar sta skupaj ustvarila, tukaj pride pa lahko res do hudih krešev, če lahko tako rečem. Ja, to so res tragedije. Ne? Res tragedije. To je, jaz tisto, kar rečem, da je nekaj najbolj žalostnega. No? Tudi, ko govorim, recimo, ali v svoji terapevtski praksi sem srečala številne pare, posameznike, koliko enega trpinčenja je tam zadaj. Ne? Ampak dejstvo je, ne, da se tam ne gre zdaj, tako kar rečem, resnično se prepirajo zaradi, ne vem, žlice za sladoled, no, kdo jo je kupil in kdo jo bo odnesel, ne, banalno rečeno, ampak je dejansko temu tako, ampak v zadi so seveda sam čustva, ne, enostavno ne želijo, tudi to jim, grozno rečeno, ampak jim negativno jim še vedno omogoča stik, ne, kljub temu se pravi, da je ta stik negativen, je stik, še vedno se ukvarjava drug z drugim, ne, ker če še tega nimava, potem pa dejansko je resnično konec. Ne? In ker nimata lepega, morata imeti nekaj grdega. Ampak to ponovadi lahko traja leta, leta dolgo. Ne? Boli jih za crkant obe strani plus otroke. Ne? In dejstvo je, da res pride do tega, da rečejo, ne morem verjeti, ne, da nekoga, ki sem jo tako ljubil ali pa tako ljubila, ne, da je lahko tako žleht. Ne? Namesto, da bi, ja, če je pač ljubezni konec, je težko, ne, in seveda je drugače, ali zapuščaš, ali si zapuščen, ne, ampak vseeno smo nekako bitja, ki bi morali, ne, skozi stvari res jih osmisliti, ovrednotiti in sami se po prvi vrsti ne dovoliti, v bistvu, da nas neke stvari paralizirajo in da mi sami postanemo v bistvu nekdo, ki si ne želimo biti. Ne, ker nekdo dejansko postane, pa si ne želi biti, ampak postane žleht. Postane vse tisto, kar sam ne more verjeti, potem mogoče skozi leta nazaj se reče, šlo mi je 20, 10 let, zakaj? Ne, namesto v bistvu, da bi šli lahko normalno narazen, ne, bi jaz bil srečen, ona ali on srečna, otrok, še vedno, ko se srečaš, si lahko reče, živjo, kako si, ne, in so tudi, ker razhodi, ne, nazadnje, sej so del človeštva. Ja, dragi gledalci, spoštovani gledalke, tukajle bom zaključila misel dr. Veronike Podgoršek. Napovedujem dogodke, ki sledijo v tem mesecu in ki se jih lahko udeležite. Ko pa se vrnem, pa bova govorili tudi o postločitvenih pasteh. Zdaj pa dogodki, ki sledijo v tem mesecu. Vabljeni na poseben vikend za dušo, tokrat v Tolmino na posebni energijski točki, kjer bomo med drugim pili tudi grofovo vodo, ki velja za nekaj posebnega. Slišal za kakšen dober izvir, sem šel premeriti, ne, in tako močen ga nisem dobil. Ne. Je pa to tolminski grof tudi vedel, zato sem mu moral nositi tisto vodo na grad, da je on imel za pit.
se pravi, da tista voda je res izredna in izredno dvigne tudi naš energijski nivo, takrat, ko jo popijemo. Na januarskem vikendu za dušo pa tokrat tehnike in metode za zdrav življenjski slog, ki jih lahko vnesete v vsakdanje življenje za zdravo leto 2019. Kajti najbolj pomembno je tisto, kar počnete vsak dan, zato sprejmite zdrave odločitve vsak dan. Vikend za dušo v Tolmino bo potekal od 25. do 27. januarja v hotelu Dvorec. Na vikend za dušo pa se morate predhodno prijaviti na 026 200 230 ali preverite www.lepetobkavi.si. Ja, tole so dogodki, ki se jih lahko udeležite v tem mesecu z menoj, v moji družbi pa še vedno dr. Veronika Podgoršek in zdaj je čas, da govoriva ne, tudi o tistem, kar se dogaja po ločitvi, ne, predvsem z dvema posameznikoma. Kaj je tisto, na kar moramo biti res pozorni, če se ločimo in nekako začnemo živeti na novo? Ja, ko pride, temu rečemo, ljubezen po ljubezni tako. Enkrat, a ne? Seveda v mnogoterih primerih dejansko do tega pride. Seveda je pa zdaj tisto, ko rečemo, ne, kdaj je tisti pravi čas nekoga si resnično spustiti k sebi, v smislu tudi, ko so še vedno, ko so otroci prisotni. Ne. Zdaj neke tiste res časovnice v osnovi jo ne moramo podati. Ne. Tako kot rečemo, ne vem, 4 leta morata biti skupaj in potem se poročiš in potem imaš otroke. To je življenje. Ne. Tukaj v bistvu dosti pameten ne moreš biti. Še vedno bi pa rekla, da nekako ljudje morajo res začutiti, kdaj je nekdo res to v smislu, z njim pa res želim ali z njo želim snovati življenje naprej. Ker pogosto po razhodu, ne, rabiš kar nekaj časa, recimo temu tako, da se spet malo usmisliš, da spet najdeš to, moraš biti malo sam, ne, da ovrednotiš tudi te občutke, ne, izven partnerskega odnosa, da se postaviš na noge, ker pogosto sicer je, ne, da še posebej v dolgotrajnih odnosih, da se že marsikaj razdela znotraj odnosa, preden odideš, ampak vseeno, dokler ne odideš, še vedno ni enako. Ne. In ko pa enkrat res to začutiš, da dva začneta dejansko skupaj govoriti v smislu skupne prihodnosti, takrat je šele res čas v bistvu, da ponovno postopoma ne, nekako upeljemo v ta odnos tudi naše otroke in da jim lepo počasi predstavljamo, da se nekaj zunaj srečamo, ne, a veste, da se že kar prespi, da se že kar pride, ne, se pravi, tudi za to je potreben nek čas, nikakor pa ne, če samo vsi vi želite ali pa ste noro zaljubljeni, ne, pa kar predstavljati, ne, to pa je ena taka past, ko nikakor ni dobra za, ne za vas, kaj šele za otroke, je pa tudi ena tista stvar, ki jo pogosto delajo starši, ki ostanejo sami, da otročki spijo pri njih. Ne? In potem pride nov partner, točen tako, in potem pride nov partner in takrat mora iti otrok ven iz postelje. To pa zna biti v bistvu zelo težko. Najboljše je, ne, lejte, otrok ima svojo posteljico, pocartajte se pri njemu, zjutraj naj skoči k vam v posteljo, cartanja je dovolj, naj pa ne spi pri enemu partnerju, ne, in potem mora zapustiti ga, ko pride pa nova odrasla oseba v bistvu v stanovanje ali hišo. Gospa Veronika Podgoršek, najlepša hvala, da ste bili v moji družbi. Jaz verjamem, da ste marsikomu tudi danes, ne, zelo na hitro, ampak vseeno pomagali. Vi, dragi gledalci, spoštovane gledalke, pa slišali ste. Ja, pomembno je, da ostanemo človek človeku, da smo dobri, da smo pametni, da smo razumni. Torej, tudi ločitev je del življenja, tudi razhod je del življenja, ampak vseeno, najprej imejmo radi sebe, da bomo lahko imeli radi tudi druge. Ne rabite nekaj mene kotlovnice, ne rabite dimnika, mislim, meni pa še isto prostor vam ne zasede preveč, ne, ker paneli so na strop montira, lahko se da LED svetila zadi, lahko tudi na steni, če slika.